Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lep pozdrav. Dobrodošlico želim tudi uglednemu in cenjenemu gostu. Naš gost je dr. Bojan Dobovšek. Lep pozdrav tudi njemu. Lepo pozdravljeni. Dr. Bojan Dobovšek je diplomiran pravnik, magister politologije in tudi doktor znanosti na področju politologije. Ste izredni profesor za kriminalistiko in prodekan za raziskovalno dejavnost na fakulteti za varnostne vede. Ste tudi sodelavec Univerze v Würzburgu in predavatelj na pravni fakulteti Univerze v belgijskem Gentu. Sedaj pa ste poslanec državnega zbora, poslanske skupine, nepovezane poslancev, kar je vaše temeljno poslanstvo. Pa, če pričnemo takoj, bi rekel, po tej uvodni predstavitvi z pogovorom, bi vas vprašal takole, bil ste zelo agilen, opazen soustanovitelj stranke, takrat še stranke Mira Cerarja. Zmaga na volitvah je bila posledica napovedi, da boste člani stranke Mira Cerarja takratne utemeljili novo politiko. Morala in etika sta bila zaščitna znaka takratne, bi rekel, stranke. Očitno si državljani želimo udejanjenja teh vrednot. Pa kaj bi lahko na to vi povedal? Poglejte, projekt je trajal kar nekaj časa. Že pred volitvami smo se več kot eno leto sestajali v interesni skupini. Osnova vsega je bila odprava korupcije v Sloveniji. Jaz sem se zauzemal za preprečevanje finančne kriminalitete in vpliva neformalnih mrež, ki so obvladovale Slovenijo. In tako smo počasi sestavili program, vedno več ljudi se je pridružilo in ko je predčasno prišlo do volitev, smo ustanovili stranko, šli na volitve, zmagali. Nekako smo prej to delali v skupini, timsko. Ko pa smo zmagali na volitvah, je naslednji dan Miro Cerar rekel, da je on zmagal volitve in da bo on sestavil vlado in upravljal državo. Tako je sicer odpustil tudi kolega Jamnikarja. Jaz sem opozarjal, da ni bil takšen dogovor in da bomo delali vse skupaj timsko, se o tem pogovarjali v skladu s tem, kar smo obljubili volivcem, vendar je on odločil drugače. V bistvu ste že posredno odgovoril tudi na tisto na drugi del vprašanja ali podvprašanja. Kmalo je bilo zaznati vašo utisnenost znotraj stranke in tudi izražen določenih nezadovoljstva. Kaj je bil temeljni razlog? Zdaj ste to že omenil, ampak takrat ob nastajanju je bilo tudi kar nekaj teh kadrovskih nastavitev, ki so se izkazali, da so bile vse prej kot pa dobre. Glejte, na volitve se gre vedno s ekipo, ki nekaj obljublja. Tudi ljudje, ki so v tej ekipi, se točno ve, koga volite in kaj je ta človek v dosedanjem življenju zastopal. Cerar je po volitvah dejal, da bo on sestavil vlado iz drugih ljudi, ne z ekipo, s katero je šel na volitve. Meni je na primer dejal, da naj bom v parlamentu in skrbim za to, da bodo poslanci dvigovali roke tako, kot bo on hotel. Jaz sem dejal, da to ni bil program stranke, da za zadeve, za katere sem se prej zauzemal, lahko uresničiš v izvršni veji oblasti in da v parlamentu moraš delovati po svoji vesti, ne pa dvigovati roko tako, kot ti nekdo kaže. In tukaj sva se začela razhajati in jaz sem opozarjal, da takšna pot ni prava. No, skratka, tu očitno kaže na nek razkorak med tistim, kar nekdo v predvolilnem času napove, potem pa tudi v sami praksi želi realizirati, skratka disciplinirati ekipo, jih uniformirati in jih postaviti v neko vlogo glasovalnega stroja, ali kakorkoli, če prav razumem. Ja, prav to se je začelo dogajati. Če pogledamo analizo zadnjih dveh let, kaj se dogaja v parlamentu, gre za to, da stranka Mira Cerarja glasuje tako, kot se prej dogovorijo, ne glede na to, da lahko opozicija ali kdorkoli pove, da rešitev ni dobra, predlaga boljšo rešitev, vendar ta glasovalni stroj vse skupaj preglasuje. Zdaj takole, no, se postavlja ob tem vprašanje resnično v času nastajanja neke in zorenja takšnih plemenitih idej,
Potem seveda javnost, pa tudi tiste stransko opazovalce zelo preseneti tisto, bi rekel, relativno zgodno razhajanje in tudi to, da se neki najtesnejši sodelavci tako, bi rekel, razidejo skoraj, bi rekel, na nek neprijateljski ali pa, bi rekel, na nek nenavaden način. No. Jaz sem to opazil že na dan zmage na volitvah, ko so na večer, kjer smo proslavljali zmago, prišli povsem drugi ljudje, ki prej niso hodili na naše sestanke, ko smo kreirali politiko in bodočnost, kaj bi lahko naredili za Slovenijo. In takrat se je vse skupaj začelo, pa nadaljevalo naslednji dan, ko so odpustili Petra Jamnikarja, ki je bil zaslužen za to, da je postavil stranko na lokalnem nivoju in posod drugje. Tako da jaz sem začel Cerarja opozarjati, rekel je, da prevzema on vso odgovornost za vse, kar bo naredil, in da pač se je on zmagal volitve in so ljudje volili samo zaradi njega. Vaš izstop iz največje vladne stranke, stranke Mirja Cerarja, še takrat ima svoje vrstno sporočilo, kajti vsi želijo in težijo k oblasti, biti pri oblasti, vi pa ste se odločili, da se umaknete od oblasti in da izberete tisto težjo, manj prijetno pot, ki pa je seveda bolj načelna, bolj kriposna. Poglejte, tisti, ki spremlja moje delo, ve, da sem se ves čas boril proti finančni kriminaliteti, proti vplivu mrež in proti temu, kar se je dogajalo v Sloveniji mimo zakona. In jaz sem svojo pot še vedno nadaljeval. Jaz zagovarjam tezo, da so se drugi odmaknili od tega, kar smo se prej dogovarjali. In jaz sem v teoretičnem smislu in tisto, kar sem predaval tako doma kot v tujini, raziskoval, pisal knjige, to sem videl, da lahko priješ do nekega določenega nivoja. Če hočeš premakniti zadeve naprej, je edina pot pot v politiko. Da spreminjaš zakonodajo in v izvršni veji oblasti narediš tiste spremembe in daš tiste podpore in usmeritve, ki lahko uredijo stanje. In zato, ker se to ni dalo narediti, sem izstopil iz stranke in pokazal, da gre stranka v narobno pot, kaj je prava pot in potem v nadaljevanju sem skušal v poslanski skupini, v kateri sem še ostal, prepričati poslance, saj so bili izvoljeni na lokalnem nivoju, kaj je prava pot, kako bi bilo prav glasovati. Začelo se je na mandatno-volilni komisiji o potrjevanju sodnikov pa tudi drugih kadrovskih zadevah in ko tudi tu ni šlo več, ko so me preglasovali, sem izstopil še iz poslanske skupine. Potem takem bi lahko zdaj na osnovi tega vašega pojasnila tudi rekel, da, je, da so takoj po volitvah sledile, bi rekel, tiste druge stvari, ki jih enostavno niste pričakovali, da bojo prišle takoj v spredju morda tudi tako tista neka neformalna omrežja, ki ki potem pridejo v spredje z svojimi kadri in želijo prevzeti tisti volilni rezultat, ki je bil na nek način posledica pa nekega programa, pa nekega zaupanja v, v spremembe politike, ki je bila takrat najavljena. Jaz sem na te neformalna omrežja že opozarjal prej, prvi tudi napisal to v knjigi. Ko smo nekako zmagali takrat na volitvah, se je takoj začel čutiti vpliv teh neformalnih mrež. Ravno to je bil največji problem, kadrovanje. In glavno kadrovanje, glede na to na državnem nivoju, se je začelo takrat, ko so se izbirali nadzorniki SDH-ja. In ker sem videl, da bodo potrjeni nadzorniki, ki takrat niti nismo mogli razčistiti ali sploh izpolnjujejo pogoje, sem izstopil iz poslanske skupine, kajti ukazano je bilo, da moramo te nadzornike potrditi. In to je tisti prvi korak. Spremembe, ki se dogajajo, so pa te, da ker na to opozarjam, imena prihajajo na dan in v družbi se o tem že veliko govori, tudi mediji so začeli izpostavljati imena, pa naj bo to v Darsu, v SDH-ju, DUTB-ju in druge. Politični analitiki, takoj, ko ste izstopil iz stranke, potem pa tudi iz poslanske skupine, seveda pričenjajo takoj, bi rekel, za svojo analizo pa za svojimi napovedmi, kaj, kaj bo iz tega sledilo in nekateri so pač tudi takole rekli, da je to morda tudi neki taktični umik pa priprava za neke prihodno, bi rekel, zgodbo, ker
ta se je že takoj kmalu izkazala, da je pač tista, ki je vse prej kot pa to, kar se je v predvolilnem času napovedovalo. In morda bi rekel, kako bi bil odgovoril tem političnim analitikom, ki tako želijo čas tudi malo zelo namerno zadevo predstaviti. Politični analitiki seveda vse svoje analize utemeljujejo na nekih prejšnjih dogajanjih, kako se je prej to dogajalo. Jaz na tej svoji poti vedno delam tisto, kar mislim, da je prav in ni vedno v nekih določenih okvirih. Seveda to pot, ki jo nadaljujem tako, da smo ustanovili Zavod Dobra država, ki je platforma za združevanje ljudi, za okrogle mize, za razprave, da hodimo po Sloveniji, nekako vidimo, kaj teži ljudi, ali smo na pravi poti, program, ki ga pripravljamo, ali gre v pravo smer. In to je nekako združevanje. Naslednji korak takšnega združevanja je vsekakor ustanovitev stranke, ker smo pač v takšnem političnem prostoru, da drugače ne gre. Prav, če bo dovolj podpore ljudi, če bomo na pravi poti in bomo ocenili, da je to res tisto, kar je potrebno, potem lahko ustanovimo stranko. Eno smo že ustanovili, zmagali na volitvah, tako da te izkušnje imamo. Vemo tudi, kaj je šlo narobe, da ugradimo varovalke, da ne ponovimo napake in to je nekako prihodnost, ki jo načrtujemo. Mislim, da se skozi neprekinjeno vrtimo ali pa vrti zgodba na področju kadrovanja. Prej ste že omenil SDH, kjer je bilo tisto prvo kadrovanje, potem so pa seveda sledile tudi kadrovanja v veliko odstavitev vodstva družbe za upravljanje slabih terjatov, potem zdaj ponovno kadrovanje v Slovenski državni holding in vse te, veliko vse, koliko je zaznati, to so kadrovanja, ki najmanj vlivajo dvom in niso to. In tudi sami, bi rekel, same obrazložitve, zakaj je kdo odstavljen, bi rekel, niso toliko argumentirane, da bi jih lahko kar takole, bi rekel, nekdo povzel. Zdaj pa morda vaš komentar glede odstavitve teh kadrov oziroma vodstva družbe za upravljanje slabih terjatov. Tukaj gre za ta fenomen, da se državo da upravljati ali z davčno politiko ali pa preko državnega premoženja. In tisto glavno premoženje v Sloveniji, ki še obstaja 15-16 milijard, ki jih obvladujejo SDH, DUTB in pa KAD ter Modra zavarovalnica. In tisti, ki obvladuje te tri entitete, tisti obvladuje upravljanje države. Sedaj, nadzorniki SDH-ja so tisti, ki potem uprave postavljajo po državnih podjetjih, DUTB pa upravlja z velikim premoženjem, ki se prodaja ali se bo prodajalo. In tukaj smo sedaj pred neko novo situacijo, ko se prodaja premoženje, ki je bilo z diskontom prenešeno na DUTB in tujci, ki so bili zaposleni prej v DUTB-ju, so bili nekako spoznani za koruptivne ali pa, da so njihove plače bile prevelike in da so sklepali svetovalne pogodbe s svojimi prijatelji. Zato so jih po to pretvezo odstavili in postavili svoje, ki pa so jim zanimivo dali še večje nagrade. Nihče ne ve, po kakšnih kriterijih so bili izbrani, tudi njihove kariere niso čisto čiste, tako da razprave, ki smo jih želeli opraviti v državnem zboru, so šle mimo in nismo dobili jasnih odgovorov. In upravljanje prav s tem premoženjem je nekako poceni razprodaja tega premoženja. Dejali smo, da bomo državno premoženje prodali strateškim kupcem, ki bodo znali upravljati to premoženje, vendar sedaj prodajamo podjetja nekim poštnim nabiralnikom, katerih lastniki niso znani. Še več, jaz menim, da so lastniki tisti, ki so povzročili bančno luknjo in sedaj preko poštnih nabiralnikov s tem denarjem kupujejo nazaj zelo poceni premoženje. Bi lahko tule tudi kot neko temeljno zadevo izpostavilo, da je ta zaplet za odstavitvijo vodstva družbe za upravljanje slabih terjatov Nyberga konkretno in ostalega, bi rekel, posledica tudi tega zapleta poznam, takrat je izbila ta afera oziroma ali pa dilema
za Sava DD pa hoteli in tisti enkrat je družba prevzela hotele, potem je sodišče to razveljavilo. Skratka, je tu je kaj na tej zgodbi ali so bile, ali je tu samo eden izmed kančkov tega mozaika? To je, da, eden izmed kamenčkov mozaika, če ne kar večji kamen ali pa malo več manjših kamenčkov, gre za to, da bitka okrog Save in turizma se že dolgo bije na obali. Vemo, da Slovenija strateško ima vodo, les in turizem in zelo pomembno je, kdo bo obvladoval prihodnje turizem, še posebej sedaj, ko imamo teroristične napade pa nemire na arabskem polotoku, tako da turizem blizu Evrope v neki varni državi je prihodnost, zato bitka za hotele in bitka za celoten turizem v Sloveniji, ki je ena izmed pomembnih panog, ki je lahko vezana na lokalni nivo, da imamo lokalno hrano, lokalno ponudbo in podobno. Tako da Sava je že odnegdaj, Sava Turizem DD je že odnegdaj bila problematična, namesto da bi reševali hotele, rešujemo Savo DD, ki ima velike izgube in rešujemo nekatere ljudi, da ohranijo pozicije, da ostanejo, jaz temu pravim, v tej mreži vrtečih vrat, ko rotirajo z enega položaja na drug in če so tiho in delajo dobrobit mreže in ne povejo, kaj je šlo narobe, jim ta mreža omogoči dobro službo na naslednjem položaju. Kot rečeno, skupaj so mišljeniki, tu najbolj izpostavljeno, seveda je ime Peter Jamnik, ste ustanovili za Dobra država. Tu ste jo na neki ravni že malo pojasnil, v bistvu vsebino pa razloge za ustanovitev, pa bi morda zdaj v detalji še malo bolj podrobno ta zavod predstavlja. Tu v tem delu uvodnem sporočate na svoji spletni strani, da se osredotočata na upravljanje države v javnem interesu. Tako skratka, če bi tako rekel, očitno ocenjujete, da zdaj upravljanje ni v javnem interesu, ampak je vse prej nekaj kot pa nekaj. Ja, analiza, s katerimi sem se ukvarjal predvsem na Univerzi v Würzburgu, pokažejo, da države, pa predvsem pa to velja za Slovenijo, ne upravljamo v dobro državljanov, ampak v dobro ozkega kroga elit ali neformalnih mrež, ki upravljajo državo v svojo korist in maksimiranje svojih dobičkov. Mi zdaj skušamo presešti te paradigme levo, desno in ostale paradigme v državi, zato da se usmerimo v prihodnost in presegamo vse te stare paradigme za prihodnost mladih in za dobro življenje starejših ljudi, in da usmerimo denar, ki ga in bogatstvo, ki ga Slovenija ima, v boljše življenje teh ljudi, ne pa v boljše življenje samo nekaterih elit. Gre za to, da lahko izbiramo med različnimi modeli. En model je regulatorni model, ko država postavi zakonodajni okvir, ostalo pa prepusti gospodarstvo, vendar ta model vidimo, da ne deluje, trg ne more regulirati vsega. Drugi model je razvojni model, kot so azijski tigri in podobne države, kjer država prevzame aktivno vlogo, kar se zopet ni pokazalo za tako dobro. In jaz sem razvil ravno v Nemčiji ta model nov, ki mu pravim razvojni model, model dobre države. V svetu je tudi poznano kot država, ki pametno misli, ki razvija svoje institucije in omogoča ljudem, da bodo bolje živeli. Jaz sem to za Slovenijo nekako razvil v modelu dobre države. In tukaj bomo upravljali to državno premoženje v tej smeri, da bodo vsi ljudje od tega nekaj imeli, da bo Slovenija ostala ekološko čista, kajti to je pomembno za prihodnost države, da ne bomo prepustili, da nas ekološko uničijo in da bomo tisti otok, zeleni otok v okviru Evropske unije, ki bo deloval samostojno, skupne cilje pa bo gradil v okviru Evrope, vendar se bomo postavili za svoje vprašanja. Zelo izpostavite tudi kulturo dialoga, spoštovanje različnosti, tako svetovno-nazorske kot verske in ostale. Skratka, tudi očitno tudi tu ocenjujete, da v naši družbi je kultura dialoga vse prej kot pa na nekem nivoju, pa da tudi
je zaznati preveč teh nestrpnih izražanj do vseh oblik različnosti. Ja, mi predvsem preveč potenciramo neka nerešena vprašanja iz preteklosti in delitve, zato ravno usmerjenost v prihodnost, da gremo preko teh vprašanj. Recimo moje delo sedaj v parlamentu, ko delujem povezovalno s vsemi strankami in na desnici in na levici, skupaj predlagamo nekatere rešitve, nekaj smo uspeli, kljub temu, da smo v opoziciji, neke rešitve najti. Tako da to je preseganje, odprt dialog, ne napadanje drugih strank in za skupno dobro v tej smeri za prihodnost Slovenije. V ta namen vi pravite, da boste znotraj tega pač poskušali ustvariti neko kritično maso, da ne bo to vse baziralo na nekih individualnih osebah, ampak da boste poskušali pritegniti razne skupine, ki bojo podprli te vašo idejo in da to kot neka fronta nastane, potem pol ima neko kritično maso in tudi neki pravilni, volilni, bi rekel, preboj v parlament. Skratka, da se lahko potem te usmeritve tudi brez parlamenta, kar ste pa rekel, se pa enostavno ugotavljamo, ne moramo vas spreminjati. Ne? Ja, gre za to, da sedaj hodimo po Sloveniji, da vidimo lokalne probleme, če smo jih pravilno detektirali, če vemo, zakaj se gre na lokalnem nivoju, če lahko to združimo v neko celoto, da vidimo, kateri ljudje so pripravljeni sodelovati, da bo to odprt dialog, ne zopet, da nastopimo na volitvah z eno ekipo, pa potem postavimo drugo, da se transparentno ve, kdo je sodeloval pri ustanavljanju, kdo je bil bolj aktiven, kakšne ideje se pri tem zastopajo in da te ideje potem promoviramo naprej. Seveda se na lokalnem nivoju in na lokalnih volitvah kažejo nekateri drugi vzorci, ko so interesne skupine pa posamezniki dosegli preboj, ampak to pač žal na državnem nivoju ne gre in bo potrebno ustanoviti stranko, če volja ljudi bo, in je le pot preko stranke pot do uspeha in pot do zagotovitve programa, ki ga bomo imeli. Morda samo en rahel komentarček na tale lokalni nivo. Jaz mislim, da je lokalni nivo lokalne politike na nek način tudi svojevrsten paradoks, ki se dogaja. No, da so se razne politične stranke prilivile in nastopajo tako preko raznih županskih pa takšnih list. Odzadi so pa jasno znani, profilirani, da v katero smer kdo sodi, razen tistih najbolj opaznih pa najmočnejših strank, ki tiste še zmeraj nastopajo. Tako vse ostalo pa kot, da so neka razna civilna gibanja, čeprav bi čas težko temu pritrdili. Skratka, to hočem reči, da vse ni možno staviti ravno na ta lokalni vzorec. Seveda tukaj moramo vedno videti, kakšni interesi so zadaj, koliko transparentna je neka skupina, predvsem pa se to vidi skozi financiranje, ali stoji zadaj kakšna stranka s svojim financiranjem ali ne. Zato sem se jaz vedno zauzemal za to, da sledimo tokom denarja, da damo ves podarek na financiranje, da tukaj tudi finančne institucije, kot so FURS in ostali, vidijo, kaj se v resnici dogaja in skozi to bomo dosegli tudi večjo transparentnost. In jaz sem se zato zauzemal, da tisti, ki vstopajo v politiko na kateremkoli nivoju, predstavijo, kako so zaslužili denar, kakšno premoženje imajo in s kom se družijo in kdo je njihov sponzor ali pa kakorkoli. Napovedujete tudi, da v klasičnem smislu bodo vedno manj, bi rekel, v ospredju politične stranke in da bo zmeraj več teh interesnih združenj in da bo ravno to tisto, bi rekel, oziroma da bo to tisti pravi odgovor na sedanjo strankokracijo, ki je bolj popačena podoba demokracije kot pa tista prava. Ja, vidimo, da politika ima slab pogled in stranke imajo slab pogled in v svetu se dogajajo spremembe, tudi v starih demokracijah, kot so Anglija in druge, nastajajo nove stranke, če tudi so ljudje razočarani, še vedno upajo, da bo z neko novo stranko in z večjo transparentnostjo mogoče pa prišlo do tistih sprememb, ki si jih želijo. Zato nove oblike, ki nastajajo
in tudi spremembe zakonodaje, najprej na nižjih nivojih, potem pa tudi na državnih. Tako da neke nove oblike vsekakor so pred nami, smo v dobi hitrih sprememb in ne smemo pozabiti na internet, na moderne medije, ki pripomorejo veliko k temu, da vse skupaj postane bolj transparentno in da se lažje odločimo. Sedaj vodite poslansko skupino nepovezanih poslancev skupaj z Alenko Bratušek, ki vemo, da je predsednica stranke zavezništva. In pa bi morda, kako vam uspeva zdaj kot nepovezani, bi rekel, si staviti, ste usklajeni, se znate na teh projektih povezati, kako vam ta zadeva uspeva? Po zakonodaji je možno, da nepovezani poslanci ustanovijo tehnično združenje, kot je skupina nepovezanih poslancev. Jaz, ko sem izstopil iz stranke SMC, sem bil sam, nisem imel nobene podpore v parlamentu in ko je razpadla poslanska skupina Alenke Bratušek, smo se združili tehnično v skupino nepovezanih poslancev, zato da smo dobili strokovno pomoč, prostore in vso potrebno opremo, kot tudi možnost glasovanja na odborih in pa potem izražanje svojih mnenj. Potem se nam je pridružil še kolega Franc Laj in sedaj smo že štiri nepovezani poslanci. Jaz sem vodja poslanske skupine, vse skupaj usklajujem z drugimi vodji poslanskih skupin, predlagamo nekatere spremembe, lažje uveljavljamo svoje interese. Je pa tako, da se usedemo, zelo veliko pogovarjamo in če najdemo pri neki rešitvi ali pa nek skupen interes, potem glasujemo enako. Če pa smo različnega mnenja, glasujemo tako, kot je mišljeno. Vsak po svoji vesti in zato ni nobenih problemov. Tako da zelo lepo sodelujemo in imamo odprt dialog do poslušanja problemov interesnih skupin, lokalnih skupnosti, tako da k nam se oglašajo številni ljudje in nam izpostavijo probleme in vidimo, če lahko dosežemo soglasje in skušamo to premakniti v parlamentu. Brez zadržku tudi poveste, da zavod ustanovljen tudi na podlagi idej tistih, ki so sprva podpirali stranko Mira Cera oziroma sedaj Modernega centra, in so seveda zdaj razočarani s tem dogajanjem v tej stranki in da v bistvu iz tega potencijala želite, bi rekel, iz tega jedra narediti neki en presežek v politiki. Seveda temelji pa vse to tudi na tistem, bi rekel, vašem nespornem, dokazanem prizadevanju o priganjanju sistemske korupcije. Je to tisti temeljni, bi rekel, povezovalni element ali člen, ki vas veže, ki vas na nek način skupaj drži? To je eden izmed elementov, ki je najbolj prepoznaven in tudi viden v naši družbi. Problema sta glavna dva in sicer prvi je kadrovanje po zvezah in poznanstvih, ne pa po kariernem sistemu in referencah. Drugi problem pa je nastajanje zakonodaje. Zakonodaja vidimo, da ne nastaja v parlamentu v tem, kjer bi morala, ampak gre za to, da je naročena na podlagi plačanih mnenj izven parlamenta in potem parlament, ki ga je ugrabila vlada, kjer so vodje strank, samo dvigne roko za to vrstne rešitve. Jaz sem se začel zauzemati za to, da parlament odigra svojo vlogo, ko pride zakonodaja, da se vidi, kdo jo je napisal, kakšni so interesi in da parlament preko interesnih skupin vidi, ali je ta zakonodaja v interesu volivcev ali pa neke ozke skupine na podlagi plačanega pravnega mnenja. Tako da zauzemamo se za to, da tudi ostale stranke začnejo pisati in pripravljati zakone v interesu ljudi in volivcev, ne pa da imamo ugrabljeno zakonodajo in to sta ta dva predpogoja za sistemsko korupcijo. Seveda pa poleg tega se jaz predvsem zauzemam za nadzor finančnih tokov in pa za odpravo vpliva neformalnih mrež. Korupcija, povezave, omrežja, panamska razkritja, Panama je zdaj tista, bi rekel, srednja tema, ki jo vsi lahko spremljamo, vsak dan razkrivamo neke nove zgodbe iz tega področja. Ampak sočasno se pa izkazuje, da ta
ta razkritja na nek način tudi razkrivajo, pa povedo, da se tam povezujejo kar, bi rekel, razni, bi rekel, da tam ni ideoloških, pa ne takšnih, pa ne religioznih, pa ne onih, bi rekel, razdvajamo, ki jih povezuje en skupni interes. Imet kapital ga v nekem območju, v nekem predelu, kjer je pač čim manj treba od tistega kapitala dati še državi ali pa komorkoli. In seveda, kot pravi, nekje sem zaznal pa prebral, da so pač, da je zaznati solidarnost udeležencev, da so v senčnem svetu globalnega kapitala vsi veliki bratje. No, skratka, očitno je kapital potem tisti, ki prisega, ki na nek način tudi ima neko čudežno moč, da skratka pripelje na skupni imenovalec razne, bi rekel, ljudi, osebe, ki se drugače ne morejo prinašati ali tako ali drugače. To vse potrjuje to, kar sem s kolegi opisal v dveh knjigah, ki smo jih izdali v Združenih državah Amerike, eno pred mesecem, Finančna kriminaliteta in pa neformalna ekonomija. Gre za to, da svet ne obvladujejo vlade, ampak finančne elite, ki so si vlade podredile, da so se zadolžile pri teh finančnih elitah in sedaj te finančne elite dosegajo svoje cilje skozi to podrejenost. Gre za to, da je trend v svetu, da se ukinejo vse davčne oaze, da se obdavči premoženje, vlade ugotavljajo, da nimajo dovolj denarja za ceste, šole, zdravstvo in vse ostalo, kajti denar namesto, da bi šel preko davkov v države, oteka v davčne oaze, tam preko finančnih strokovnjakov v privatne žepe neobdavčen. In zdaj, zakaj te davčne oaze obstajajo? Eno, zaradi kriminalnega denarja. Ali gre za korupcijo, ali gre za pranje denarja, ali karkoli. Se pravi, da kriminalno pridobljen denar, da se opere in prikaže kot legalen. Drugo je, da se ljudje izognejo davku, da ga ne plačajo ali pa plačajo veliko manj. In pa tretje, kar je zelo pomembno, denar gre v davčne oaze za to in ustanovi se podjetje za to, da se skrije lastnika podjetja. Da tisti, ki so lastniki podjetja v Sloveniji, ustanovijo hčerinska podjetja ali pa druga podjetja v tujini in sploh ne vemo, da ta podjetja imamo. In to, kar so odkrili panamski dokumenti, je samo vrh ledene gore, kajti to je samo ena od podjetij in ena izmed davčnih oaz. Seveda, jaz sem se vedno zauzemal za to, da kazniva dejanja preiskuje policija in teh je nekaj, ne pa veliko. Poudarek je na finančnih institucijah, FURS, Urad za preprečevanje pranja denarja, te bi morali odkrivati lastnike podjetij, pranje denarja in vse ostalo, vendar je do teh podatkov nemogoče ali zelo težko priti. Zato sem jaz v teoriji razvil ta tronivojski pristop, da v tretjem nivoju pa to lahko storijo preiskovalni novinarji. To, kar smo sedaj odkrili, so novinarji dobili, ne vemo še po kakšni poti, seveda ni bilo to tisto pravo preiskovalno novinarstvo, da bi iskali naše lastnike. Jaz se sprašujem, ker ne vemo še, kaj so nam novinarji sploh razkrili, ali tudi oni nam kaj skrivajo, seveda pričakujem veliko bolj transparentno delo, vidimo, da na Islandiji in drugje so razkrili tiste pomembneže, pri nas pa samo par ljudi, ki niso v vrhu družbe. In jaz pričakujem tisto pravo preiskovalno novinarstvo, da se razkrijejo res tiste vodilne osebe v Sloveniji, če imajo takšna podjetja in kje jih imajo, in da nam novinarji prikažejo, kaj so razkrili in kje so te dokumenti. Poleg tega pa pričakujem tudi, da novinarji sami razkrijejo svoje premoženje, kot so ga dolžni funkcionarji, da jim lahko verjamo. Zanimivo, pri nas novinarji še nikoli niso razkrili svojih zaslužkov in svojega premoženja, kako so do njega prišli. Seveda je to zapletena zadeva, no, ker zdaj govorimo o davčnih oazah, ampak tudi znotraj Evropske unije imamo tako znane davčne oaze, Luksemburg, Cipr, skratka, pa še kje se bi kaj našlo, no, skratka. In seveda potem je težko pričakovati, da bo ta zadeva, če je sam rekel šef Evropske komisije, rekel bivši predsednik vlade Luksemburga,
te stvari počeval, da bo ta stvar kar tako stekla in se obelodanila. Zato pa te premiki so počasni, nekateri zagovarjajo tezo, da moramo počakati, da se bo to globalno rešilo. Jaz pravim, ne. Te zadeve se rešujo lokalno, se pravi na lokalnem nivoju lahko narediš celo več in transparentno prikažeš, kdo ima kakšno premoženje, kako ga je zaslužil in zakaj je ustanovil podjetje v tujini. Če imamo ljudi, ki so se deklarirali za to, da delajo dobro Slovenije, zakaj so potem ustanovili podjetje v tujini, se izognili plačilu davka, se izognili temu, da transparentno pokažejo, kaj imajo. Seveda so pa vodilni evropski funkcionarji vpleteni v to, tudi za Slovenijo je zanimivo, da denar ni v davčnih oazah, ampak mora biti denar nekje blizu, da si hitro pri denarju, naprimer v Avstriji, v sefu ali kje druge, tako da denar ni ostal v oazah, je blizu in se sedaj uporablja za poceni nakup podjetij, ki so v stečaju in podobno. Seveda, ko ste omenili Luksemburg in podobno, tudi London City je ena izmed tako imenovanih davčnih oaz, korporacija, ki v bistvu obvladuje cel svet. Nekateri ob teh razkritjih komentirajo to tudi tako, da pravijo, vse ekonomska politika posameznih držav prav vodi k temu, da se kapital umika, da ga želijo peljati izven na nelegalna ali kakršenkoli način že, skratka v razne davčne oaze oziroma tam, ker pravi kapital nima duše, nima domovine, se seli tja, kjer se najbolj oplaja. To je upravičevanje in izgovor tistih, ki tako delujejo. Seveda, potrebno se zauzemati za to, da spodbujaš domače gospodarstvo, nagrajuješ tistega, ki dela v domači državi, s subvencijami in podobnim, in ki plača davke in ki se oplemeniti ta denar skozi to, da imamo vsi v družbi nekaj od tega. Zato takšna podjetja je potrebno nagrajevati, po drugi strani pa tista, ki ustanavljajo neke podružnice v tujini, prenašajo proizvodno v tujino ali pa celo ustanavljajo podjetja v teh davčnih oazah, zato da se izognejo transfernim cenam, tiste pa je potrebno dobro nadzorovati in jim ne ponujati teh ugodnosti. Pa če naredimo rahel priskok, pa se vrnemo k domačim temam. No, mi po osamosvojitvi v tej novi državi Sloveniji, na katero smo seveda vsi ponosni pa zadovoljni, nas spremljajo neprekinjene afere pa neki dogodki, ki se kar nizajo. Pa takoj ob osamosvojitvi smo se srečali z orožarsko afero. In takrat tista afera, kot da je nedokončana zgodba, se kar vleče vseh 20 let in zdaj smo zopet priča nekem dogajanju oziroma nekem obnavljanju pa sodnem prigonu nekega dogodka, ki se je takrat v okviru osamosvojitvene vojne dogodil. Kako bi vi zdaj na to orožarsko afero, kaj imate kak pogled ali komentar? Nekatere zadeve bi morali razčistiti že v preteklosti. Če jih nismo, pa kot kaže, jih tudi ne bomo, so že zastarale. Lahko sledimo še kakšni tokov denarja, če so od takrat ostali kakšni sledovi. Drugače pa se moramo obrniti v prihodnost in videti, kako bomo upravljali državo. Vsekakor pa je vodenje države večkrat sedaj prepuščeno PR službam. Se pravi, kreiranju afer v medijih in obvladovanju medijev skozi PR službe. Tako, da zakriješ, kaj se po resnici v državi dogaja. Če sproduciraš neke afere, lahko v zadju privatiziraš, naprimer, ali pa kadriraš na določene položaje, pa bo šlo to mimo nas, zato ker se bomo ukvarjali z določenimi aferami. Simptomatično za sedanjo vlado je, da na veliko zaposluje svetovalce za kreiranje realnosti v medijih. Se pravi PR službe in podobno, namesto da bi zaposlovali strokovnjake. Vlada sedaj zagovarja tezo, da dobro deluje, vendar da to ne zna predstaviti v javnosti. Čeprav, če gledamo BDP pada in tudi drugi kazalniki nam slabše kažejo in bi bilo bolje, da se ukvarjamo z realnostjo, kot pa da skušamo realnost zakriti skozi neko službo, ki smo jo za to najeli. Takole, če nanizam, pomenil sem orožarsko afero, pa zdaj, če tako malo prilitima tudi prodaja oziroma nakup 8 kolesnikov, to je bila tudi prvovrstna zgodba,
tema, ki se ni končala, skratka, takrat je bila napoved, da je bila podpisana najbolj transparentna pogodba, celo z objemi prek akterjev podpisa, skratka. Potem se je izkazal, zdaj, ampak zdaj hočem, bi rekel, izpeljanko, zdaj pa ugotavljamo oceno predsednika države, pa obrambne ministrstva, ki to pritrdi, da je ocena opremljenosti pa usposobljenosti nezadostna. Seveda, tukaj gre za to, da te interesne skupine skušajo zaslužiti čim več denarja. In če prepričaš državne institucije, da nekaj potrebuje, kar je zelo drago in pri čemer lahko veliko zaslužiš, potem to družba nekako kupi in to gre skozi vse institucije. Bolje bi bilo, da bi vlagali v tisto osnovno opremo, ki jo potrebuje tako vojska kot policija, ki sta podopremljeni, in bi realno prikazali stanje, vendar tam zaslužki niso tako veliki in korporacije ne morejo tako veliko zaslužiti. Se pravi, mi smo takrat producirali idejo, da rabimo te 8-kolesnike zaradi tega, ker so manjši tisti 6-kolesniki premajhni za topove, sedaj nimamo ne 8-kolesnikov, ne topov, ne ničesar, imamo veliko izgubo in pa to, da vojska tiste osnovne opreme nima, ki pa bi jo vojaki še kako potrebovali. Naslednja inštitucija, ki bi naj bila tista, ki priganja korupcija, je Komisija za preprečevanje korupcije in seveda zdaj v tej podobi, v tem izdanju je vse preko dogledna. Znoter same komisije se dogajajo stvari, ki niso bi rekel, za utrjevanje ugleda, seveda. Sočasno nekateri trdijo, da ima ta ista komisija premajhne pristojnosti. Nekateri pa, tudi jaz bi se rahlo pridržal temu, da se tudi te pristojnosti komisije lahko zlorabijo v neke, rekel, stvari, ki ne sodijo. No, skratka, poznamo to, da je komisija z svojimi načelnimi ali pa neobveznimi mnenji, kar izloča neki politiko, ampak mislim, da to ni tista prava pot in da to gre za neko obvod mimo politične volje volivcu. Gre za to, da ideja je bila zelo dobra. Ko je Slovenija vstopila v Evropsko unijo, je bil to eden izmed pogojev, da ustanovimo neodvisen organ za preprečevanje korupcije. In takrat je pod vplivom svetovalcev iz Evropske unije, nastala ta komisija. Pozneje pa so vsi dejali, da je to brezobi tiger, čeprav sem jaz dejal, da ima povsem dovolj pooblastil, vendar jih ne zna izkoristiti. Dodajala so se represivna pooblastila in to je rezultiralo v tem, da je Klemenčič odstopil kot vodja te komisije, kajti prekoračili so svoja pooblastila. Sedaj se to stanje nadaljuje s sedajšnjo komisijo, ki si ne zna ustvariti imena in ugleda. Jaz sem vedno zagovarjal idejo, da komisija je preventiven organ, ki z ustvarjenim ugledom odloča o najbolj pomembnih vprašanjih o korupciji v državi in ne potrebuje teh represivnih pooblastil, kajti ta pooblastila pomenijo samo, da imamo še en državni organ, na katerega se je možno pritoževati in mora skozi vse sodne postopke, tako da spremembe v družbi so potrebne ravno v nasprotno smer. Da preverjanje obrnjenega dokaznega bremena opravi računsko sodišče, komisija pa je organ, na katerega se lahko pritožiš, prikrije tvojo identiteto, če gre za zaščito priče, in odloča o tem, kaj najbolj pomembna vprašanja po sistemski korupciji pomenijo za Slovenijo. To je tisto preventivno delo, ustvariti pogoje, da do korupcije sploh ne bo prišlo. Da ne bi zdaj načenil pa izpostavljal vse te afere, ker midva bi lahko še kar eno oddajo, samo bi rekel na posameznih detaljih, tule se pogovarjala, skratka, korupcija v zdravstvu je evidentna, potem prodaje državnega premoženja, kot smo zdaj rekli, zdaj zadnje te prodaje, konkretno, če smo spremljali tudi razpravo v državnem zboru, Adria, poštne nabiralniku, skratka, vse te stvari se pač očitno dogajajo. Ampak bi vas pa vprašal, kakšno je vaše mnenje ob neuspeli prodaji Telekoma? Tam je bilo najavljeno, tam je bilo tudi kar neko dogajanje, ki smo ga
bili priča, celo obrambni minister je bil zaradi tega odstopljen ali kakorkoli. Gre za to, da se moramo najprej odločiti o tem, kaj je strateška infrastruktura in pa kaj je kritična infrastruktura. Ali Telekom je kritična infrastruktura, ki jo nujno država potrebuje, ali to lahko prodamo strateškemu partnerju. Če se odločimo, da to lahko prodamo, potem poiščemo strateškega partnerja, ne pa zopet nek poštni nabiralnik in ocenimo, po kakšni ceni to lahko prodamo. Vsekakor je pa ključ vsega v tem, da če se odločimo, da to ostane v državnem premoženju, da izpostavimo pravilen nadzor. Nadzorni mehanizmi pri nas žal pač ne delujejo. Nadzorni mehanizmi niso takšni, kot bi morali biti, da nadzorniki odgovarjajo svojim premoženjem. Nadzorniki se podredijo upravi preko nagrad, ki jih dobijo in zato ne upravijo svoje nadzorne funkcije. Kljub opozorilom se nič ne zgodi, tisti, ki so odgovorni, ne odgovarjajo, niso zamenjani, še več tisti, ki opozarjajo na napake, so ponavadi zamenjani. Te mehanizme moramo vzpostaviti. Gospodarska uspešnost in trdnost je temelj vsake države. Kakšen je vaš koncept gospodarskega razvoja, mislim, znotraj zavoda? Skratka, tu se seveda ne zdaj pričakujem, da boste popolno razčlenili davčno politiko, delovno zakonodajo, ampak rečemo čisto konkretno, zdaj je v proceduri ta predlog najavljen pokojninske reforme, pa morda na to temo. Gre za to, da državo lahko upravljaš na tri načine. Prvi način je s finančno politiko in skozi to ne moremo nič, ker smo podvrženi Bruslu in Frankfurtu. Drugi način je davčna politika. Tukaj lahko naredimo veliko na tej podjetniški ravni, kajti le tako se da upravljati državo. In pa seveda tisti tretji način skozi državno premoženje, ki ga moramo pametno in nadzorovano upravljati. Se pravi, spodbujati gospodarstvo, da s pametno davčno politiko in predvsem nagrajevati tistega, se pravi palica in korenček, nagrajevati tistega, ki dobro dela, ki spodbuja produkcijo v državi, ki plačuje davke, ki zaposluje in po drugi strani kaznovati tistega, ki beži v tujino, ki deluje preko davčnih oaz in ki ne dela v dobro delavcu. Se pravi, to je tisto prvo razlikovanje. Drugo, poudarjati ekološko usmerjenost, kajti Slovenija je takšna, mi moramo tudi prestrukturirati gospodarstvo. Mi žal sedaj delamo zelo veliko produktov, ki jih proizvajamo po ceni in jih prodajamo v tujino in drago uvažamo tisto, kar nujno potrebujemo doma. Se pravi, čim krajšo to domačo verigo, proizvajati tisto, kar rabimo doma, domače produkte, domačo proizvodno in ne samo nekaj po ceni proizvajati za tujce. Kakšen je vaš komentar ali stališče k tem infrastrukturnim projektom, ki so skos na paleti, tako drugi tir, tretja razvojna os, pa v bistvu več od tega, da se tu na neki pogovorni ravni stalno najavlja, da nikoč to bo ali pa skratka včas celo zmedene odgovori, da ne veš, ali bo, ali ne bo. Mislim, kakšno je to vaše stališče? Vete, če pogledamo sosednje države, infrastrukturni projekti so gonilo gospodarstva, so gonilo potrošnje in za te projekte se mora najti sredstva. Gre za to, da se lahko odločamo, kako jih bomo financirali, financirati jih pa moramo čim prej, kajti to je pomembno za razvoj države. Jaz ne zagovarjam zasebno-javnih partnerstev, kajti največkrat gre za to, da država da denar, nosi odgovornost, zasebnik pa potegne tisti dobiček, ljudje po tega nimajo nič in projekti so predragi. Gre za to, da če ocenimo, da nek infrastrukturni projekt je potreben, drugi tir, tretja razvojna os, vsekakor zelo potrebna projekta, ki jih je treba speljati čim prej in tukaj država po vzoru Avstrije, tudi Avstrija ima fiskalni svet in fiskalno pravilo, pa kljub temu dobi denar za takšne projekte in gre preko tega, kajti to je pomembno za zagon gospodarstva in zagon potrošnje in takšni projekti se morajo čim prej izvesti. Ne pa iskati nekih odlagano prihodnje, ta vlada pač vse rešitve predlaga za leto 2018-2019, kako se bodo našli strateški partnerji, ki še ne vemo, kako bodo financirali,
in iskanje nekih zasebnih javnih partnerstv, ki tudi ne vemo, kako bo. Če vidimo, takšnih projektov do sedaj nismo znali nadzorovati, še več te neformalne mreže, ki obvladujejo Slovenijo, so se prav iz tega denarja napajale. Spoštovani dr. Bojan Dobovšek, veliko stvari smo načela, veliko stvari ste pojasnili. Mislim, da bojo naši gledalci lahko dobili eno mnenje, neko predstavo, še bolj podrobno, kot ste jo že sedaj imeli, da tudi tale vaš zavod, ki na nek način kliče po spremembah, pa na nek način vabi vse dobro misleče k sodelovanju, da s tem bi jaz tu, s tem komentarjem bi jaz tudi se vam ob koncu zahvalil za vse vaše misli, komentarje in hvala za pogovor v oddaji Detektor televizije Uršla. Spoštovane gledalke in gledalci, vam pa hvala za pozornost in lepo zdrav.